Hej folk! Danes imam pa za vas ene res neverjetno fantastične novice. Imate namreč enkratno priložnost, da se pridružite eni neverjetni zgodbi o uspehu in zdraven neverjetno bolano zaslužite. Predstavljam vam Crypto Singularity, novo platformo za služenje s kriptovalutami. Kaj? Še ena kripto platforma? Ja! Prednost naše platforme, ki jo razlikuje od drugih, je ta, da je fokusirana na začetnike. Na ljudi, ki ne vejo dosti o kriptovalutah in ne razumejo najboljše to, kako delujejo ali pa v kaj se spuščajo, ampak imajo pa denar. Taki rabimo. Platformo bo lahko uporabljal dobesedno kdorkoli, od starih ljudi do malih otrok. Preprosto nam povejte številko svoje kreditne kartice ali pa kreditne kartice vaših staršev in bum, vaši prihranki so šli. Mislim, na našo platformo seveda. Če ste pa premladi, da bi znali brat, lahko kreditno kartico tudi samo slikate in pošljete nam in bomo že mi zrihtali. Če ste pripravljeni masno zaslužiti in bi radi v nas začeli vlagati že od samega začetka, bomo samo za Slovenijo imeli prvo ponudbo naše lastne kriptovalute Super Cash Money. Valuto, za katero vam lahko absolutno gratiniram, da bo v prvem letu zrasla za vsaj 100-krat minimalno. Če zamudite to priložnost, mečete denar dobesedno ven skozi okno. Naše raziskave kažejo, da samo neumni ljudje ne investirajo v tako odlične prilike za zaslužek. In vi? Sej niste neumni, ne? Veste, da nam lahko zaupate, ker našo ekipo sestavljajo sami izjemni kriptostrokovnjaki. Sem jaz, ki imam, kot veste, ekstenzivne izkušnje iz spletne prodaje. Moj bratranec, ki je tak tehnični stručko, da je sestavil svoj računalnik še ko je bil na srednji gostinski. In pa njegova punca Anja. Kaj? A nisi več skupaj z Anjo? Res, kaj pa? In njegova punca Teja. To smo mi, to je naš dream team. Ekipa da te skipa, rahlo gnil kolektiv. Za vse, ki vas nismo še čisto pripričali, organiziramo tudi en poseben motivacijski seminar z vstopnino pičnih 70 evrov, oziroma pol manj, če pripeljete dva prijatelja. In ko boste videli, kako bogati in uspešni vsi, ki delamo na temu projektu, pravimo, da smo, verjemte, boste prepričani. Ker če ti hočeš nekaj ustvariti v življenju, če ti hočeš nekaj narediti, ti moreš prvo verjeti. Zato ljudje, verjamte nam, kar naslepo, verjamte, kaj vas briga, gremo! What's up? Link do vašega prvega miliona je že v opisu. Crypto Singularity, vi za nas, mi za nas!